Hvaležno pozdravljeni, slava lahko človeku prinese marsikaj prijetnega in tudi neprijetnega. No, nekateri slavni se veselijo tega, da imajo kje kakšen brezplačen obrok, ali pa ko jih zaustavijo policaji recimo, da jim pogledajo čez prste, pa da ni treba plačati kakšne kazni. No, nekateri redki sicer slavni pa svojo slavo pravzaprav izkoristijo za dobra dejanja, za ozaveščanje. In ena izmed njih je vsekakor Tara Zupančič, ki jo dobro poznate iz televizijskih ekranov, no danes pa v moji dnevni sobi. Tara, pozdravljena, dobrodošla. Živjo, jaz sem, ja. Živjo. Predvsem je mojo pozornost pritegnil tvoj razprodani koledar, katerega namen je bil pravzaprav, da živalim ponudiš boljšo možnost življenja? Ja, na nek način, ja. Koledar je bil posnet v sodelovanju z Društvom za zaščito živali Arja, ki so z Gorenjske, gorenjski mucki so to večinoma. Sicer imajo tudi 7 psov v skrbi, ampak večinoma se fokusirajo na mačke. In seveda v tem društvu prvič imajo omejene prostore, omejena sredstva, se pravi in za hrano, kot za neko pač normalno življenje. In sem se odločila, da letos pa njim pomagam na ta način. Kako sama dojemaš to slavo kot tašno? V Sloveniji je to seveda zelo drugače, ker smo ena malo večja vas, ne? Ja, ja, ja. Pa tudi jaz vasi prihajam, tako da v bistvu mi je to tako, ker kar vas, ja. Mislim, slava, ja, ne vem, jaz še kar nimam tega občutka, da sem kaj drugačna od drugih, no, se pravim, to je tako. Ampak v vsakem primeru si pa izkoristila to, da te ljudje želijo videti, recimo fotografije, ki si jih posnela, so čudovite in si unovčila svojo slavo za nekoga drugega, ne za sebe. Ja, ker v bistvu sploh pri teh ljudeh, ki pomagajo tem živali, jaz recimo, to izjemno spoštujem. Jaz ne vem, če bi lahko to delala tako, da bi na dnevni bazi bila obkrožena s 50 živalmi, ki niso samo lepe pa super za crkljati, ne, tako kot pač večinoma si jih mi predstavljamo, ampak te živali tudi zbolijo, ne vem, imajo razno razne težave in tam moraš ti biti in ves čas biti tam in skozi se jim predajati, ne, in to je zame res spoštovanje vredno. Jaz ne bi mogla. Čustveno, ja, preveč naporno. Tudi, ja. Čist preveč, pa imam rada živali, ampak recimo veterinarka vem, da ne bi mogla biti. Bi prišla Stukaj. Poškodovana muca in jaz bi, ja, ja, ja. To, jaz tudi ne, zato pa to toliko spoštujem in če jaz lahko na nek drug način v bistvu do teh ljudi spravam ali pa sem nek kanal, ne, za to, da se neka sredstva do njih iztečejo, zakaj pa ne, mislim, z veseljem, res. Sama imaš živali? Ja, imam sicer trenutno eno mucko samo, ja. Prej sem imela ves čas kar velik teh živali, moja mami recimo jih ima 10, ne, 10 mačk pa enega psa. Okay. Ampak to so večinoma pritepenci, ki pridejo ne, do nje in potem ona seveda ne more reči, da jo, ampak jih hrani in to je potem tako. Družina tako, raste. Ja, ja, tako malo zavetišče. Okay. A si brala kdaj, mi smo to imeli v oddaji kar nekajkrat, o terapevtskem učinku živali. Recimo sploh o mačkah, ki, konjih, ja. Mačke, kako lahko dejansko pozdravijo človeka, grejo zmeri na tisto mesto. Ja, jaz to kar verjamem, ker to kar doživljam. No. Se mi zdi, da mački res čutijo to neko, mogoče negativno energijo, ali nekako imajo neke frekvence, drugač postavljene. In grejo tja, ne, kakor da bi, mislim, jaz verjamem, da živali dejansko nekako prevzemajo bremena naša, se pravi, predvsem ta energetska bremena, no. In to je pač povezan s tem, ne, da ko ona začuti, da nekaj s tabo ni ok, men se uleže takole gor, mislim, to je neverjetno, no. Pride in tako, še sama ne morem verjeti, pa kako, ne. In seveda te pomiri že samo, ko začne prest. Ja. Čist druga frekvenca je, ne. In dejansko zdravijo, ne, s tem predanjem, to so neke raziskave, sem gledala, kako je ta vibracija res, kakor nek transformator, prečiščevalec. Pa če pogledaš, zagotovo se spomniš iz zgodovine, mačke so imele zmeri neko svojo pozicijo, ne. Ja, ja, so bile kar tako. Dobro, tudi Indijanci, recimo, ne, so zelo verjeli v to, da v bistvu živali ne samo, da zdravijo, pa da so itak zavestna čoveča bite, ampak da tudi neka sporočila prenašajo. Ne. Tako da je to nek cel skupek tega, kaj v bistvu oni z vesolja nam
v bistvu podajajo. Ne. A verjameš v to, da če ti črna mačka prekriža pot, da je to slab znak? Ne, ne verjamem. Oziroma, verjamem, če ti v tistem momentu ja. To res čutiš, da si rečeš, o, to je pa slab znak. Ja, verjetem, ne vem. Si sam to sprogramiraš. Zgodil kaj, ne, tako, ne vem, ampak... Dobro, pač, če pluneš čez kjero ramo, ne vem, čez eno ramo moraš plunt, ali nekaj posolice moraš po glavi. No, a ja, da, je, da, da izničiš? Ja. Aha, okej. Okay. Evo, recept za vas, spoštovani gledalci, gledalke. Zmeraj s sabo nosite sol, da se lahko posolite. Drugač pa jaz imam, a veš, da jaz imam najraj črne mačke zaradi tega, ker gledano tako... Ljudje imajo najmanj radi črne mačke. Res je, in tudi iz društva in zavetiš mi vedno rečejo, da črne mačke vedno ostanejo. Zadnje grejo potem v posvojitev. Pa kje sem imela? Moja prva mačka Rika je bila 16 let stara in je bila črna. 16 let? Ja, je bilo v bistvu praktično pol življenja z mano. Ne? Ja. In tudi naslednja, ki je bila na Koko, ki je še vedno, je zdaj pri materi. Je tudi črn, no, tako da... Materi? A ti rečeš svoji mami mater? Ja, prmati, prmateri. Prmati. Odlično. Ja, črni mački imajo ne, tako pantersko energijo, se ja, malo čarovniško mogoče. Ja, ja, malo čarovniško. Ja, tako, tako, ja. Tako, tako. Vidiš, dobra čarovnica mora imeti svojega črnega mačka. Nujno, nujno. Kako pa... Si bolj mači človek ali bolj pasi človek? Ker to je kao neka finta, ne? Da imaš ja. Neki rej. Dolg sem mislila, da sem bolj pasi, ker sem tudi psa imela. Tudi želela sem si že od malega psa. Ampak zdaj sem pa ugotovila, da sem bolj mači. Tako, nekak mi bolj paše ta rada njihova energija. Ja, ja, tako, ja, ja. Ja to, predem tudi zelo rada. Fajn, ja, bolj mači, ja. Psi ne bi tudi ne, prinašali pravzaprav, oziroma tam, ker pes leži, ne bi bila dobra energija. Ne? Ja, pa sej nasploh se mi zdi, da živali čutijo čist drugače, kot mi ne. Da tudi vidijo, jaz mislim, da mrske okrog nas, kar mi ne. Ne. In ja, grejo tja, kjer je dober. Sej, zakaj pa ne, ne? Zakaj bi silili tja? Zdaj si mi eno kost vrgla, ja? Da mački vidijo nekaj, a ne? Pravijo, da mački vidijo duhove, da vidijo entitete, da vidijo druga bitja. Se ti je že kdaj zgodil, da je maček kar nekam gledal ali pa pes kar nekam gledal, kjer dejansko nič ni bilo, pa si mogoče ti čutila prisotnost, da je nekaj. Jaz sem imela enega mačka, ki sem ga našla v gnoju, da prav res tam pri nekih kmečkih hiši. Bogi. Bogi, ni sploh gledal in sem ga pač hranila na flaško tok časa in je bil res poseben, tako, res poseben maček in on se je igral tako, se pravi, v sobi, nič ni bilo. Skakal ja. Naokrog, tako, kaj se dogaja, tako. Ja. Jaz to, meni to ni bilo jasen, ampak ja, pol sem pomislila, mogoče pa se igra z nekom, ne, pa ga jaz pač ne vidim, ne. In po noč, tako, zelo, ne, ker malo. Ampak zanimivo. No, mene je to zanimivo, tako. Ampak mački preganjajo te zadeve, tako da to je dober. Ja, jih je vse pregnal. si kdaj potovala v kakšno deželo, recimo, kjer je bilo velik divjih cestnih mačk ali pa psov? Kakšna Šrilanka je polna? Ne, mogoče edino v Grči, na Kreti, ker sem bila, da sem jih tako več opazila. Ampak seveda, za vsako, ki je šla mem, moci, moci. Ja. Jaz sem grozna. Men, unka je zraven, je zmer tako, a lahko že nehaš. Tak, to je tako pač, ja, to je ljubezen, kaj ni rečem. Ja, jaz se te predstavljam, da jih pol tam futraš, pa tako pa skrbiš za njih. No, ja, no, recimo, da se temu pač pol mali izognem, ne, ker jih celo Kreto verjetno ne moram nahraniti. Verjetno, da ne. Ja. Verjetno, da ne. Ja. Čudovita gesta tale, za tole zavetišče oziroma Arija je pravzaprav ja, društvo. Ne? Za zaščito živali, ja. Tako, še vedno sodeluješ z njimi, še vedno lahko ljudje, kljub temu, da je koledar že zdavne razprodan, lahko ljudje še vedno prispevajo na kakšen način? Ja, seveda, seveda. Absolutno. Oni večinoma delajo prek teh licitacij, tako da je tudi v bistvu neka taka, ti nekaj dobiš, nekaj daš, ali pa te čist klasične donacije, ali pa hrano, dekce, vse, ker vse seveda mački, seveda, absolutno. Tega, oni skos rabijo, ne? Ja. Ker je skos, tudi velik mačk pride novih, ne? Seveda, to zelo težko zaostavaš, ne?
tudi na naših dogodkih zbiramo zmeraj vse tamšne stvari, ki jih morda imate odveč. No, tale trenutek pa preverimo, kateri so tisti aktualni dogodki, na katere se lahko udeležite v tem mesecu in naslednjem. Vabljeni, Tare, danes v moji družbi, malce klepetava. Kakšna je tvoja definicija Boga? Boga? Sem te presenetila, ne? Ja. To je pa šlo zdaj čist nekam drgam. Čist nekam drgam. Ja, jaz bom rekla, da nisem prav cerkven človka, ne? Čeprav imam birmo, imam prvo obhajilo, kjer to sem hodila, zato se bom lahko neko cerkveno poročila, so rekli doma, ne? Ja, čeprav, pa? Ja, kaže kaj na to? Pač, ne, nisem še tam, ne. Okay. Pa tudi ne vem, če bi se v cerkvi, no, čisto iskreno. Jaz v bistvu verjamem v vso širno vesolje, ampak mislim, da si nekako vsak zase ustvar tega njega Boga, se pravi neke energije, ki mu v življenju delajo dobro, oziroma to je nekako vzajemna stvar, ne. Sicer, ok, rečemo, če v vesolje oddajaš dobro, se ti to vrne. To zdaj lih ne vem, no, koliko je na tem. Absolutno seveda je fajn, če strmimo k temu, ne, da delamo dobro. Ampak se mi zdi, da po mojem, če si iskren, najlepše stvari lahko tudi dobiš nazaj. Ne. Da je to pač nek ta. Tako da, Tak cikl nek, ne? Dobro. Verjamem še to, da vsak človek, ki se rodi, je prišel na zemljo z nekimi talenti, z nekimi sposobnostmi, da upravi svojo življenjsko misijo kot tašno. Ja, na nek način z nekim poslanstvom mogoče, ne, ki ga pa se mi zdi, da skozi življenje šele spoznavamo. Oziroma mogoče na začetku pač moramo početi kakšne stvari, ki nam niso, ne, nekako v naši veri, da je to dobro, ampak pol nekako se vedno do tja pripeljemo, ne. Jaz pač verjamem, da, no, če smo želih pri Bogu, ne, kar si rekla, da Bog v bistvu ljubi tiste, ali pa vesolje, no, ki uporabljajo ti svoje talente, da bogatijo na nek ljubeč način, ne. Ja. Tako da, ja, to je pač povedzam. Pa se ti zdi, da ti si na svoji poti življenjskega poslanstva, da delaš tisto, kar ti je dano? Ja, jaz mislim, da ja, vedno bolj, no. Tako, te, ko si mlad, se ljubiš, pa niti mislim, jaz nisem vedela točno, kaj bi rada v življenju počela, ne. Vedela sem, da je to povezano z nekim nastopanjem, pa na drugi strani z nekim ustvarjanjem, se pravi, ta nek balans sem vedela, da rabim. Se pravi, nekaj na ven, ne, pa nekaj na not. Zdaj, v sklopu tega sem pa pač najdla še, se pravi, to, kar zdaj počnem, se pravi, da pomagam tudi drugim živalcem ali otrokom, komorkoli, ne. Ampak to potem iz tega zraste, ne. Ja. V naših oddajah velikokrat govorimo o tem, kako je pomembno dejansko, da se sprostimo, da si vzamemo res tiš čas, da imamo na off. In pravzaprav ugotavljajo po celem svetu, da človek bi se moral naučiti sprostiti oziroma naučiti, da si vzame čas za ta počitek, ki je prav toliko pomemben kot recimo delo. Kdaj ti počivaš oziroma kdaj si ti, na kakšen način si ti polniš baterije? Sem jaz, ko delam, jaz zelo rada delam in ko delam, delam veliko in tako, recimo, da se trudim, da je čim bolj kvalitetno, ampak po drugi strani znam zelo kvalitetno lenart. Lenart? Absolutno. Si lenoba? Tako, nič počet. Nič počet. To je meni krasen in to res počnem. In kaj pol delaš, kaj nič ne delaš? Pa čisto odvisno. Včasih sedim in bolščim. Oh. Tako. No, sej, lobi se zdaj fino naredila pa rekla, jaz meditiram. Ne? Ne. Ne? Ne. Ne, nisi tak človek? Pa nekak mi je to super, no, tako, kad drugi rečejo pa, da znajo prijeti to stanje, ne. Ampak, pač ti sediš pa si jaz sedim in bolšim. Vse verjetno je to tudi nek način, neka vrsta meditacije. Ne? V vsakem primeru je. Tako da, pač vsak si najde svojo meditacijo. A kaj bereš? Berem, ampak ne to, kar bi si želela, no. Okay. Tako, bolj, to je bolj za polet rezerviran. A res? Ker tako čez let, v bistvu čez let bolj te neke kratke stvari, ne, te neke člankce pa tako, prav knjige si pa v bistvu čez leto nalagam.
Nalagam. In potem, ko je poletje, ne, pol, kaj bi zdaj, zdaj na morje, kva muzela to. Pol so pa take potovalke, pa valj, da moram dati nazaj, ker seveda ni toliko prostor. Ja. Tako da to je, ampak ne, poletje bo, da. Kaj pa bereš bolj, kakšne romane ali bolj kakšno literaturo v smislu priročnikov? Ja, bolj to. Nazadnje sem brala to, kako možgani delujejo ali pa to hitro branje, recimo, no, ki sicer nisem zdaj toliko pridna, da bi vadla. Ne. Ja. Take stvari, no, so mi ljubše. No. Odkar sem prebrala pač te Harry Potter in Gospodarje prstanov. Ne. A to si prebrala? Seveda, to sem vse prebrala. Te fantazijske so mi všeč ali pa pač se pravi te neki priročniki. Priročniki. Tako da, ja, zdaj ne vem, kjera bo naslednja kakšna. A bo pravljica ali bo pa... Ja, pravljica. Kaj malo bolj za... Ne, veš kaj, začeli so z mački pa s psi. Ja. Pa imam za še eno vprašanje glede tega. Mačke so zelo zanimive zaradi svojega karakterja. One se bojo pustile čohati sem takrat, ko bodo one same hotele. Nekateri pravijo, da mačke s tem učijo to brezpogojno ljubezen, ki jo imamo do sebe. Kako ti gledaš na to? Ker ogromno žensk v današnjem času gre preko sebe dejansko, pozabijo na sebe, pa bi se mogoče lahko kaj naučila od teh mačk, ne? Ja, v bistvu res, ja. Imaš prav, ker mačke res delajo to, kar jim paše tist trenutek, ne, ni jim važno, da bi se ti zdaj rada malo crklala ali ne. Ne. In, ampak meni se to ne zdi narobe, meni se to zdi v bistvu dober, ker zakaj bi ona, ne, pač se meni nekaj ne, metala pod noge, če ji pač to ne paše, ne. Zato imamo pse. Zato imamo pse, evo. Ja. Pa tudi mislim, da v bistvu mačke, nasploh živali, nimajo negativnih čustev. Jaz mislim tudi, da za ljudi, ki jim delajo slabo, recimo, ne, ne čutijo slabega. One se ali samo branijo, ko se počutijo ogrožene, ne, ker v bistvu tudi mi počnemo, ne. Vse je brez razloga, ne, nisi jezen, brez razloga ne napadeš verbalno, ne, ne. Jaz mislim, da se to ne zgodi. Tako da, ja, kar se tiče pa brezpogojne ljubezni, so pa definitivno živali tiste prve, od katerih bi se lahko naučili. Zadnjič sem prebrala en podatek in sicer, da 2% vseh žensk na svetu zase pravi, da so lepe. Samo 2% žensk. Ja, verjamem. Si med teh 2%? Jo, jaz imam kar težave s samo podobo. Zanimivo. Res. Zanimivo. In to od malega, in še zdaj jo imam. Ja. Ja. Tako da, ko mi kdo reče, da sem čedna, a ne? Ja. Jaz sem te pohvala, ne, kar povej, ne? Ja, mi je še kar malo nerodno tako. Ja. Ampak, a ni zanimivo, najlepše punce imajo veliko krat probleme in težave samo podobo. Ja, čeprav jaz sem potem v tem probala najti nekaj dobrega, ne? In se mi zdi, da sem zaradi tega bolj skromna. In da mogoče me ne bo nikoli doletel, da bom naduta in arogantna. Ne vem. Ampak, po drugi strani si pa lahko bolj dojemljiva na vse te marketinške finte, kup to, pa boš bolj lepa, pa uno moraš narediti, pa boš zdaj bolj to, ne? Tja, čeprav, to je spet odvisno od karakterja, tako, ja. Ne, nasploh. Tebe se ne da, praviš. Pah, kaj pa vem, jaz res nisem, ne vem, sem staromodna, ampak te umetne trepalnice, pa vsadki lastni, pa jaz res nisem za to, jaz to, ne vem zakaj. Mogoče zato, ko sem z vasi. Ja. Pa sem malo kmetica, ali kako bi rekel. Ja. Odlično, me veseli, tole je bil čudovit kmečki pogovor. Hvala. Hvala, Tarov, za vse, kar si zaupala. Res krasen, prijeten klepet. No, še kakšnega boste našli tudi na YouTube kanalu Klepeta ob kavi, sicer pa na spletni strani www.klepetobkavi.si. In ja, naj na tem mestu še enkrat poudarim, če si tudi vi v svoje življenje želite povabiti kakšnega kuška, mucko ali karkoli podobnega, zavetišča so polna in to je dobra odločitev, da greste pogledati najprej tja. Božanski nauk je kakršen je. Ljudje so ga pač za svoje interese uporabili in stvari so malo skrinile. Zdaj to ni samo za katoliško cerkvo, to pač vse svetovne cerkve so v bistvu več ali manj skrinile. Skrinile? Ja.